Načrti revoza v letu 2015. Ogromna škoda v Kostanjeviški jami. Energetsko varčnejša osnovna šola Grm. Dober večer. Tradicionalno letno srečanje revoza Renaulta, Nissana in Dače je tokrat potekalo na Ljubljanskem gradu. Predstavnike sedme sile so seznanili s prehojeno potjo avtomobilskih proizvajalcev minulem letu in z letošnjimi načrti. Kot je znano, bodo v novomeškem revozu 1. marca vnovič prešli na običajno obratovanje v dveh izmenah in s tem ukinili začasno polovično nočno izmeno, ki so jo uvedli decembra. Lani so v novomeški tovarni izdelali dobrih 118 tisoč vozil, kar je približno 25% več kot v letu 2013. Da bi ob začetku prodaje Twinga zagotovili potrebne količine vozil na posameznih trgih, smo morali začasno uvesti polovično nočno izmeno. V začetku januarja pa smo prejeli nova predvidevanja glede prodaje tega modela in smo morali prilagoditi obseg proizvodnje. Popraševanje po tem segmentu vozil je namreč padlo z 10% na 8%, prišli pa so tudi konkurenti. Tako torej s 1. marcem ukinjajo začasno polovično nočno izmeno, s čimer bo prenehala veljati pogodba približno 450 napotenim delavcem. Kot poudarja Etel, morajo biti pri zaposlovanju prilagodljivi tako navzgor kot navzdol. Kljub temu letos načrtujejo 15% povečanje proizvodnih količin. Na področju razvoja pa... Ta hip razvijamo električno različico Smarta, pripravljamo se tudi na proizvodnjo Twinga in Smarta s samodejnim menjalnikom, nekaj pa bo tudi omejenih serij, ki jih bomo izdelovali ne le za evropski, ampak tudi za nekatere svetovne trge. Minulo leto je bil sicer slovenski avtomobilski trg precej razburkan, ocenjujejo v Renault Nissanu. V lanskem letu smo na slovenskem trgu uspeli prodati cirka 7 tisoč novih vozil Renault in Dacia skupaj. Od tega je Dače bilo cirka 1200, ostalo so bili nove Renaulti. Številke so nekje primerljive z letom 2013. Kar je glede na gospodarske razmere uspeh, dodaja. V Sloveniji so sicer v 4 mesecih prodali slabih 150 Twingov, večjo prodajo pa načrtujejo letos, saj so prilagodili tudi ceno. Minister za infrastrukturo Peter Gašperšič je popoldne v Ljubljani na delovnem sestanku sprejel predstavnike Zveze ekoloških gibanj Slovenije in Proteusa, okoljskega gibanja Bela krajina, v okviru katerih je povezanih 29 civilnih inicijativ, ki se zauzemajo proti postavitvi baznih postaj v naseljih. Kako je potekal sestanek, sprašujem našo novinarko Verico Marušič. Novinarji sicer sestanku nismo smeli prisostvovati, a kot je razvidno iz skupne izjave za javnost po končanem sestanku, so predstavniki civilne inicijative relativno zadovoljni. Dogovorili so se namreč, da se vsa dela na vseh 29 spornih lokacijah takoj zaustavijo in da bojo sleherno sporno lokacijo reševali posamično v konsenzu z lokalno skupnostjo. Hvala, Verica. Podrobneje pa v jutrišnjih novicah. Zdaj pa v Škocjan, gradbena dela v ta čas najpomembnejši naložbi, komunalni ureditvi gospodarsko-tehnološkega centra v Dobruški vasi so praktično že končana. A brško ne najtrši oreh, pridobitev uporabnega dovoljenja za cono bo občina še morala streti. Brez tega GTC namreč ne bo zaživel. In glavni razlog za zaplet? Nezgrajeno krožišče ob vhodu v cono. Spomnimo, temeljni kamen za krožišče sta takratni župan Anton Zupet in prometni minister Radovan Žerjav položila že leta 2008. Dve leti kasneje je bil z Darsom podpisan še sporazum o sofinanciranju izgradnje, a krožišča vse do danes še ni. Opredeljeno je bilo tudi, da mora sofinancirati Dars, tudi to je napisano iz naslova še odškodnin, iz leta 2002 do 2004, ko si ta odsek kronovo smernik tudi delal in seveda te obveznosti Darsa so še od takrat ostale. Da je sporazum o sofinanciranju dober milijon evrov vredne izgradnje krožišča ostal zgolj mrtva črka na papirju, gre pripisati zapletu na prometnem ministrstvu, pojasnjuje župan. Ker so smatrali, da je ta krožišče že izven, ker se je zakonom leta 2010 zadeva spremenila,
da DARS pač ni upravičen do sofinanciranja, ampak škoda je bila povzročena, odškodnina je bila izračunana. Številni pogovori s pristojnimi inštitucijami zaenkrat še niso obrodili sadov, a na občini se odškodnini DARSA za škodo povzročeno na lokalnih cestah med gradnjo avtocestnega odseka, gre za 940 tisoč evrov, ne nameravajo odpovedati. Sedaj se trudimo, ampak uspeha zaenkrat še ni. V primeru, da do tega dogovora ne bo, prišlo pa bo morala občina pravno pot najti nekje druge in seveda do tega denarja in do te odškodnine tudi priti. Krožišče je tako ključnega pomena za pridobitev uporabnega dovoljenja. Brez tega poslovna cona, v kateri si občina obeta kar nekaj novih delovnih mest, ne bo zaživela. Občina Škocjan vlaga preko 2 milijona evrov v komunalno infrastrukturo in ne nazadnje se bo delala velika gospodarska škoda, če tega krožišča ne bo. Občina pa z lastnimi sredstvi prav gotovo na regionalni cesti tega sama ne more narediti. Kdaj, predvsem pa kako bodo upleteni nastali gordijski vozel razpletli, tako zaenkrat ostaja neznanka. Lanske septembrske poplave so naredile ogromno škode Kostanjeviški jami. Ocenjena je na več kot 100 tisoč evrov. V klubu jamarjev se trudijo sanacijo, a kot pravijo, brez širše pomoči jame ne bo moč spet odpreti za javnost. Takole je voda, ki je drla iz jame, uničevala vse pred sabo. Odnesla je plato pred vhodom, uničila kiosk za prodajo vstopnic, poplavila jamarski dom. Škodo si je med drugim ogledal tudi minister Dejan Židan, napovedal se je celo predsednik države in jamarjem je bila obljubljena pomoč. V igri smo imeli ministrstvo za obrambo, vse smo naredili, v bistvu prošnje napisali, elaborat. Dajte, zdaj poteka peti mesec od poplav, nobenega odgovora od nekoder pametnega ni. Člani kluba ne čakajo križem rok, saj so naplavine v jami s tovariško pomočjo slovenskih jamarjev počistili, lotili se bodo tudi potrgane električne napeljave. Jamo bi radi odprli 15. aprila, saj klub za pokrivanje obveznosti, tudi kredit je zraven, potrebuje denar od vstopnine. Letno si jamo ogleda okrog 7 tisoč ljudi. Kar se tiče teh udarniških akcij, ki jih lahko z rokami naredimo, nedvomno, da bomo to uspeli realizirati, seveda pa veliko je dela, za katero pa potrebujemo tehniko. In to je močnejše stroje, ki bojo sposobni to kamenje in vse to pospraviti nazaj tam, kjer je bilo. Posebnost Kostanjeviške jame so kapniške oblike v obliki živali ali kakšnega pravličnega bitja, pa organizmi, ki svetijo kot zlato ali srebro. Klub načrtuje že nove vsebine. Načrti segajo v tako imenovan adrenalinski obisk jame. To pa so ogledi tistih neturističnih delov, torej neurejenih delov. Ti ogledi se lahko že tudi začno, v bistvu smo že nekaj tega imeli. Pri vhodu v jamo nameravajo urediti še malo dvorano za potrebe nekakšne vinoteke, je še povedal Čuk. V Bršljinu so za nocoj sklicali zbor krajanov, na katerem naj bi izpostavili najbolj pereče zadeve v krajevni skupnosti, in sicer informacije o tretji razvojni osi, reševanje romske problematike, varnost na cesti Brigati in Straški cesti ter ureditev funkcionalnih površin pri blokih na Klemenčičevi in Ljubljanski ulici ter ulici Stare pravde. Kot podarja predsednica Sveta krajevne skupnosti Jožica Šepetavc, je prednostna naloga v novem mandatu obnova dotrajane Straške ceste. Nevarna je za promet, nevarna je za prese, ker niti nimamo pločnika, niti razsvetljave in je glede na to, da pričakujemo na novi gospodarski coni tudi neke nove firme, ki bojo imele tudi tovornjake in tovorni promet, to pomeni povečanje tovornega prometa na tem delu. Da je cesta neprimerna za promet, ugotavlja tudi stroka, poudarja Šepetavčeva. Kaj pa občina? Projekt za obnovo oziroma rekonstrukcijo Straške ceste je pripravljen. Projekt vsebuje izgradnjo dveh kolesarskih stez, obojestranskih kolesarskih stez, pločnika za pešce in seveda celovito rekonstrukcijo ceste.
Naložba je ocenjena na približno 900 tisoč evrov. Takoj, ko bo zagotovljen denar iz občinskega proračuna, gre torej lahko v izvedbo, poudarja Kobe. Ali bo uvrščena v štiriletni program nujnih projektov v mestni občini, pa bo kmalo jasno. V krajevni skupnosti Bršljin si sicer želijo tudi ureditve priključka z ceste Brigad na Andrijaničevo cesto. Ljudje stari hodijo, otroci hodijo, ko bo, jaz sem rekel policiji, ko bo enkrat kri na cesti, takrat se bojo zmigali, pol bo pa prepozno. Tako da tu je treba nekaj narediti, ker mi hočemo tle imeti mir. Tudi za projekt križišča na Andrijaničevi ima občina izdelan projekt, s katerim naj bi se to križišče uredilo s semafori. Projekt bo v primeru, da bo šel v obnovo oziroma v realizacijo potrebno obnoviti. Saj je star že nekaj let, tudi zanj velja enako. Izvedba bo odvisna od prednostnega seznama naložb. Mirenski občinski svetniki so potrdili predlog proračuna za leti 2015 in 2016. Vendar bo dokončni izkoristek predvidenega proračuna močno odvisen od slovenske vlade, ki predvideva zmanjšanje sredstev za občine. Glavni projekti, ki jih želijo izpeljati v Mirenski občini, so že določeni. Predvsem želimo v proračunu zagotoviti sredstva za dokončanje oziroma za realizacijo vodovoda za Brdje Praprotnica. To je vodovod, za katerega smo dobili tudi na 8. javnem razpisu za razvoj regij 866.500 evrov nepovratnih sredstev. Zato morajo projekt zaključiti do letošnjega septembra. Ostali pa niso odvisni le od njih. Vse, kar bomo naredili, več bo pač odvisno od tega, kaj bo vlada naredila z zmanjševanjem sredstev proračunov občin, kar nam napovedujejo, in seveda, če se bo to uresničilo, potem bomo morali kmalo delati rebalans proračuna in marsikakšno investicijo črtati. Možno je, da se bodo podali tudi v ustavno presojo, saj je financiranje občin ustavna kategorija. Če jim vlada že nalaga obveznosti, potrebujejo za normalno izvajanje teh obveznosti tudi določena sredstva. Vseeno so zaenkrat še optimistični. Proračun je 3 milijone evrov, nekaj čez, seveda glavnino tega v tem proračunu predstavlja vodovodno omrežje za Brdje Praprotnica, ki je visok milijon, nekaj manj kot milijon in pol. Brez zadolžitev pa ne bo šlo. Še vedno bomo pod slovenskim povprečjem, še vedno bomo med manj zadolženimi občinami, vendar če želimo ta projekt normalno peljati, potem je zadolževanje nujno potrebno. Osnovni pogoj, da kandidirajo za evropska sredstva, je namreč tudi ta, da zagotovijo določen del lastnih sredstev. Osnovno šolo Grm v Novem mestu so v prvih jesenskih dneh energetsko obnovili. Mnoge izboljšave so šoli dale ne le novo podobo, ampak predvsem dobre pogoje za delo. V prenovljeni šoli se veliko bolje počutijo tudi otroci, ki si z vodstvom šole delijo navdušenje nad njeno lepšo zunanjo podobo. Energetska prenova je bila prvič zato, ker nas je po zimi zeblo in poletje je bilo zelo vroče in tega je sedaj konec. Vsa fasada, novi stropi, novi radiatorji. Poleg tega imajo nova okna in zunanja vrata, zaradi katerih bo veliko manjša poraba energije. En izmed ključnih elementov pri samem poučevanju, samem izobraževanju je tudi učni prostor in kot tak, zdaj, ko je nov prenovljen, verjamem, da bo še z večjim zanosom voljo tako učiteljev, učencev, staršev dal eno dodatno kvaliteto za sam pouk. Cela investicija je bila vredna milijon, šola je prispevala 132 tisoč evrov. Mi smo več let varčevali sredstva od najemnin, pred dvema letoma smo pa tudi prodali sindikalni dom v Medulinu, katerega solastnica je bila šola in tu imamo polovico te vsote. Na šoli sta še dve stvari, ki jih želijo urediti. To so naša tla na hodnikih, ki jih je treba sanirati, ne samo obložiti na novo, ampak tudi na novo narediti tlake. In pa sedaj, ko smo radiatorje zamenjevali, se je pokazalo, da bo treba verjetno slej ali prej tudi napeljavo vodovodno popraviti. Vesel sem, da se postopno objekti na področju vzgoje in izobraževanja prenavljajo v naši občini. Veseli nas, da nam je to uspelo, posebej zato, ker je bilo vmes še neka pritožba. Na prvem razpisu smo bili namreč zavrnjeni neupravičeno, vendar se je kasneje ta zgodba uspešno končala. V novomeški občini bodo nadaljevali z energetskimi sanacijami.
Objekti, ki so najbolj potrebni prenove in energetske sanacije, sta osnovni šoli Stopiče in Otočec ter vrtec Metka. Za danes toliko, hvala, ker ste bili z nami in lep večer.